Spoštovani, pred nami je pomemben dan, slovenski kulturni praznik Prešernov dan, kateremu je namenjena današnja proslava. 8. februarja ne počastimo zgolj smrti našega največjega pesnika, ki je s svojimi deli dosegel, da ga slovenski narod ne bo nikoli pozabil. Na ta državni praznik proslavljamo vso slovensko kulturo, okrog katere se je skozi čas gradila narodna zavest, ki je prerasla v željo po svobodni državi. Kulturni boj je trajal zelo dolgo, zato lahko danes govorimo v slovenskem jeziku. Poleg jezika ne smemo prezreti tudi glasbe ter tudi likovne, plesne in dramske umetnosti. Ne le brez Trubarja, Cankarja in Prešerna, tudi brez Plečnika, Slavka Avsenika in drugih ne bi bili to, kar smo danes. Kultura so vrednote in dosežki neke družbe. Njeno dediščino so ustvarjali naši predniki in ustvarjamo jo mi, vsak zase in vsak dan znova. Gospa ravnateljica, vabim vas, da spregovorite nekaj besed. Spoštovani gospod župan, predsednica kulturnega društva in vsi obiskovalci, prijazen pozdrav na predvečer slovenskega kulturnega praznika. V teh dneh so naše misli še bolj usmerjene v dojemanje kulture, pa naj si gre za ožji ali širši pomen besede. V osnovni šoli se zavedamo pomena vzgoje za razvijanje in ohranjanje lastne kulturne tradicije. Naše delovanje je osredotočeno v dve ravni, ki pa se prepletata. Na eni ravni učencem ponujamo možnost vključevanja v čim bolj pestre dejavnosti, ki zajemajo različna področja, kot so glasbena, likovna, gledališka, folklorna in še katera vrsta umetnosti. Tudi z namenom, da danes še otroci, jutri pa mladostniki in odrasli ohranijo predvsem notranjo motivacijo za aktivno delo v društvih, ki delujejo v lokalni skupnosti. Literarni večeri so samo en primer uspešnega medgeneracijskega sodelovanja, ki bogatijo posameznika, društvo in širšo lokalno okolje. Vsi skupaj smo lahko ponosni na uspehe na kulturnem področju, tako v šoli kot v kraju. Vsaka zapisana misel, nastop, poteza s čopičem ali ujeti fotografski utrinek potrebuje voljo, kreativnost in nenazadnje čas. V lanskem letu se je zvrstila pestra paleta dogodkov. Tudi zato, ker je bilo leto 2024 Meškovo in Maistrovo leto. Oba zavedna Slovenca in literarna ustvarjalca. Lani smo tudi v šoli obnovili naziv Kulturna šola in prejeli posebno priznanje za področje folklorne dejavnosti. Drugi vidik, kateremu v šoli sledimo, pa je ta, da vzgajamo posameznika, ki bo cenil kulturo, pa ne samo vrhunskih ustvarjalcev, ampak tudi ljubiteljsko kulturo. Pred kratkim sem slišala nagovor direktorja Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, gospoda Damjanoviča, ki je dejal, da ni dovolj, da imamo ustvarjalce, potrebujemo tudi poslušalce in gledalce. Tako je naloga nas vseh, da mlade navdušimo, da bodo čutili potrebo po obisku kulturnih prireditev in ustanov, da bodo radi brali. Skoraj da ne mine dan, da se učenci ne bi srečali z umetnostnimi besedili naših tujih in drugih avtorjev. Nikdar ne smemo pozabiti, da brez materinega jezika in kulture narod ne more obstati. Skozi zgodovino slovenskega naroda se je kultura prepletala z družbeno-političnimi razmerami. Mnogi pisatelji, pesniki in drugi ustvarjalci so svojimi svobodomiselnimi idejami napovedovali
in usmerjali tok zgodovine. Slovenci smo ponosni na Prešernovo Zdravljico. Čeprav je nastala v povsem drugem času in prostoru, je njena vsebina še kako aktualna za sedanji svet, še posebej 7. kitica. Nekako pa se ne morem izogniti umetni inteligenci, ki je vse bolj prisotna v znanosti, izobraževanju, gospodarstvu, pa tudi kulturi. Sprašujem se, kakšne bi bile Prešernove pesmi, če bi imel Prešeren možnost uporabiti umetno inteligenco. Enako kvalitetne? Boljše? To razmišljanje prepuščam vam. Iskrene čestitke ob jutrišnjem prazniku. Naj bo kulturno bogat. Gospa ravnateljica, hvala. Zakaj praznujemo praznik kulture na dan smrti velikega pesnika Franceta Prešerna? Zakaj ne na dan njegovega rojstva? Vemo, da je smrt povezana z žalovanjem, rojstvo pa z radostjo in veseljem. Vendarle moramo ta dan Prešernove smrti razumeti drugače. Razumeti ga moramo kot dan, ko se spomnimo na njegovo zapuščino, ko ponovno razmislimo in ovrednotimo njegov pomen za slovensko kulturo, za narodno identiteto in za ohranjanje slovenskega jezika. France Prešeren se je rodil 3. decembra 1800 v Vrbi na Gorenjskem, v času, ko je na mesto brnenja avtomobilov po ulicah odzvanjal peket konjskih kopit. V tem času Slovenci nismo živeli v svoji državi, temveč pod Habsburžani v Avstro-Ogrski monarhiji. V njej je bil uradni jezik nemščina, slovenska besedila pa so bila strogo pregledana. Slovenci kot narod uradno niso obstajali. V osnovni šoli je bil kot odličen učenec vpisan v Zlato knjigo. Na Dunaju je doštudiral pravo in postal doktor prava. Služboval je v Ljubljani in Kranju. Zbolel je in 8. februarja 1849 umrl. Pokopan je v Kranju. Njegova zapuščina je obsežna. Zbirka njegovih pesmi so poezije. Med mnogimi je najbolj znana pesem Zdravljica, katere 7. kitica je himna naše države. Slovenski pesniki in pisatelji so nenadomestljivi temelji naše kulturne zgodovine. Pripovedujejo zgodbe o razvoju naše slovenske besede, zgodbe o narodu ter ljubezni do domovine. Iz njihovih del in življenja spoznamo njihove dragocenosti, ki so nam jih zavedno zapustili. Slovenski pregovor pravi, da besede iz srca sežejo do srca, besede z jezika pa do ušes. In letos smo se odločili, da vam nekatere zgodbe Frana Miličinskega danes v komediji Butalci predstavimo drugače. Butalci se imajo za zelo pametne in pomembne, čeprav so v resnici precej omejeni. Prikazali vam bomo njihovo življenje in kako tekmujejo s prebivalci sosednjega kraja Tepančani. Izvedeli boste, kako so razširili cerkev, da so imeli v njej vsi prostor. Posejali bodo najbolj ostrosov na svetu. V predstavi tako ne bo manjkal niti župan, policaj, lopovac Fizelj in Botafizelj ter drugi. In na koncu se Butalci odločijo, da gredo na sprejemne izpite v šolo za pamet. Upamo, da vam bodo všeč njihove prikazane neumnosti. Priredbo Butalcev je v narečju napisala učiteljica Petca Kupčič. Ob gledanju predstave vam želimo veliko prijetnih trenutkov.
pa delaš? Neža, zrgatinem. Pa je to težko delo, a ta? Ja, zelo. Neža, idi domov k mami, pa me ne moti pri dele. A tak, da pa boš delal fertik, te pridi domov k nama z mamo. Ja, sama. Jo, tečni deca, šmrkla si. Da jih nije srod. Veš, Butalca vsake hvale. Obilo imajo vseh dobrot. Gnuja imajo dosti, pa dober koruzni kruh. Ne fali niti deža, niti sonca, pa poleti mh. Pa veš, zakaj Butalci gnoj pokrivajo s polivinilom? Ne. Pravijo zato, kaj jim ga poleti muhe ne postarajo. Jo, resen. Tak samo za pametne, kaj še druge bičijo, to kaj še sami ne dejo. Pa sploh postrešja nemajo pospravljenega. Smo Butalci tekmovali s pametjo, pa vidite, kdo je znova? Mi, Butalci! Očitno ste bili prepozni, ko bom delil pamet. Že mogoče, me pa nekaj vseeno veseli, ker ste vi prišli na vrsto za nami. Veš ti, Lika, niti na WC ne hodijo prav. Ženske hodijo taki piše M, moški pa taki piše Ž. Joj, vidite, Pančane, jaz grem taki piše M, ker sem madam. Jaz pa grem taki piše Ž, ker sem žentelmen, torej imamo prav, mi Butala. Te pančani su naslovne. Butola imamo vse in vse imenitnejše kot te pančani. Ko so te pančani imeli COVID, Butola prej nismo dali mira, tokič ga nismo dobili tudi mi, pa še opiče koza po vrhe. Stepančani se Butalci borimo že od pamti veka, zaradi imenitnosti. Bog ne da, ker bi Stepančani imeli kaj, česa mi v Butalah nemamo. Ja, ker Butola so imenitne in nam do popolne imenitnosti ne manjka dosti. Ne, ne manjka nam dosti. Ne, ne manjka nam nič, razen pameti. Butala živimo multikulti. To smo moški, ljudje in ženske. Samo pa gledajte, kak sem jaz Butalec lep, močen, zelo pameten, zelo pošten. A še vse to sem čisto son odkrijo. Že nekdaj smo Butali in meščani njeni vsi, daleč naokrog mesta takšnega pač ni. Hej, Butale so najlepše, če po kruhu nam diši in poguma in razuma, čisto nič nam ne fali. O Butale, o Butalci, bodimo vedno to, kar smo bili. Butale so eno sanjsko mesto, no vas, ampak ne bodimo malenkostni. Imamo vse, kar vas mora imeti. Imamo brizgalno brizgo, novo, ja novo, pred 12 leti smo kupili. Imamo šolo, katero obiskuje naša mladina. Imamo cerkev, katero obiskujejo ljudje, tudi sam gre kdo k meši, po praznikih, enkrat na leto. Imamo zemljo, pridobitno zemljo. Butale so obljubljena dežela, ki je vsak dan praznik. Butalski gasilci smo bolj imenitni, kot gasilci drugod. Od župana dobimo vse. Vsako leto peneze za gasilski avto, pa za kombija, pa za muzikante na veselici, pa za... Če si z županom, pa vjegovi. Ne? Če mi že hodiš k... Ne? Te nega problema. Gasilska tombola v Butalah ima prekrasne ljubitke. Te pančanice kar cedijo sline po njih. Pa je vsako leto za tombolo prva nagrada lepa svija. Tak zavaljana, takaj se ji noge komer vidijo z debelega špaha. Pa jo vsako leto za tombolo podari naš butalski župan. Čas mu pa spoštovaje. Pa potli tudi pravično, ki ga vsako leto gospa županova zadena na tombole. V Butalah je vsaka tombola, ne le glede svije, pripravljena pošteno pa pravično. Samo je vsako darilo, ki ga je da kjerikoli mož, zadela tudi njegova žena. To pa je bilo, vete, zelo koristno. V Butalah se nikdar ne skopori. Pa še tekmovali so, kdo da več da, ker vsake veda, ker bodo svojo dobo tudi nazaj. Naša butalska policija je strah in trepet. Še jaz, policaj se včasih sam sebe strošil. Največje probleme pa imamo z razbojnikom Acefizlom pa Butafizlom, ki bi naj že 7 ljudi zadešilo, pa 3 ženske. Saj dva vsake teku cajta primemo, samo nam vedno ujdeta. Imamo butalskega župana, ki jo vsem odloča, ki razme probleme butalskega življenja in ki poskrbi za vse, no skoraj za vse. Idealno mesto oziroma vas. Mi v Butalah se držimo 5 svetih butalskih zakonov. Prvi, župan je rešitev za nas. Drugi,
Počivaj po dnevi, ker po noči lahko spiš. 3. Ljubi postelo, kak samega sebe. 4. Ko vidiš, kaj še nekaj je, pridruži se mu, da mu pomagaš. Ko vidiš, kaj še nekaj dela, vmakni se, ka mu nesi na poti. 5. Če želiš, da delaš, počakaj, potrpi, ne sekiraj se, minulo te bo. Ja, totih zakonov pa se mi v Butalah strogo držimo, pa na pameti vemo, tako kot oče naš. Če se od koga odvoz Butale privločne, pridite živit k nam, župan vam bo zastoj zrihta infrastrukturo. Čuli ste, kaj vse imamo v Butalah, pa kako živimo. Nas pa še moramo nekaj reči. In sicer, kdo je za to, kaj bi imeli v Butalah tudi kulturo? Tisti naj zdigne roko. Tak se dela v občini Butale malo. Enemu obljubim, pa malo drugemu obljubim. Te pa smo složni pri zdrugovanju rok. Smo več kot 100% enotni, če štejem še poleg svoj glas. Zdaj pa še vas pitam, kdo je proti, kaj bi imeli Butala kulturo? Kak župan sem zelo navdušen nad našo butalsko enotnostjo. 2-krat smo glasovali, vsi ste bili za, pa vsi ste bili proti. Kar pomeni, da smo bili 200% enotni, če štejem še poleg svoj glas. Od zdaj dalje pa v občini Butale živi še kultura. Kultura! Župan, za pašo je vsako leto cel prekrotek, zima pa je preduga. Po zimi živi na hlevi več požara, kak imamo krme, potli pa spomladi crkovla od lakote. Dajte, pomogajte nam, ka bo ta 2 poleti pa le 1 zima. Ljudje, vaša prošnja je uslišana. Zdaj pa malo poletje, tede pa zima, tede pa poletje. Evo pa imate 2 poleti, pa 1 samo zimo. Hvala vam, župan. Zdaj pa nas krave zovejo. Vimena me je puna. Se vidimo zjutraj. Zjutraj se dobimo tu. Bomo imeli krotek sestanek. Dobro, srečno. Zdi se mi, kaj ne še gleda. Kdo? Kaj? Midva razbojnika pa se ja nema nikoga bojala. Seveda ne, tak se noče so mu nevodnora za koruznih lepčekov in žemljico. Kak bi prišla do penazov? Viš kaj, odnesla očinsko blagajno. Tudi so penazi vsi, ne samo od župana. Tepama se mastila z butalskimi žemljicami, ki so najboljše na tem svete. Gremo, akcija! Poličekaj, pišmo. Butofizel, gled! Monjo, lončena je, v občinski pisarni sem jo vzela. Z police, na miži pa sem položil listek, ka sem jo res ne vzela. Srečo je bilo, pa v pisarni še ni bilo župana, drugače bi še njega vzela. Josi pa bomo resen srečo. Zdaj sem namastila z butalskimi žemljicami, ki so najboljše na tem svete. Kakšna sreča, da smo dolar, on pa je meni nadroviča skoraj za to. Midva sva razbojnika, Moji krajani Butalci, svet se vete spreminja. Tudi mi moramo iti s cajtom dole, ali
bomo ostali še stalno pravi Butalci. Bomo naredili kaj koristnega za občino oziroma za nos. Bravo, župan, tak se goči. Povej nam, kaj konkretnega imaš v mislih. V mislih imam naložbe za večjo pretočnost prometa, za vodne vire, za čistejše okolje, pa za električno energijo. To je to. Vsi Butalci soglašamo s tvojimi veličastnimi predloge. Pa kaj vemo, kaj v Butalski kasi denar, verjamemo, kaj vse te načrte z lahkoto uresniča. Veselje bomo podprli prav vsi, prav vsako predlogano naložbo. Živela Butala! Živela! Če je pa tak, pa vam povem, kam točno došle butalska naložba. Bravo, župan, mi smo stopi. Na konci Butal, pri Jurekovih, bomo postavili vetrno elektrarno. Na strehah cerkve, pa Farufa, bomo naredili sončne celice. Še prej, od severa proti jugi, od vzhoda proti zahodi, bomo zgradili ceste, asfaltne ceste. Še prej bomo pa uredili vaše vodovode, pa prepovedali vaše greznice, pa jih priklopili na kanalizacijo, ki je teklo mimo vaših hiš, pod Brutifon. Pan, jaz sem proti vetrnicam pri moji hiši. Že tak sovražen prepis. Zdaj bi me naj še tote vetrnice hladile. Pa še to, kdo le pobira mrtve ptiče, ki do se vjožale tovale. Sončne celice na spoda, na cerkveno streho. Mi take elektrike sploh ne nucamo, samo mu sveče. Preljubi gospod, cerkev je proti. Mi lastniki zemljišč smo za asfaltirane ceste, samo smo pa proti, da se spela prek naših parcel. Župan ugotovi in naredi načrt, kako bo cesto spela mimo naših parcel. Nič hudega, če bi cesta malo zabijala, se pa to. To bo celo atrakcija. Še enkrat pa povemo, da smo proti, ker svoje zemlje na domu, pa pika. Mi smo proti kanalizaciji. Naše greznice so samo naše. Imamo 3 prekatne, ki niso tako nevarne, kot kanalizacijske cevi, po kateri bi taka drag vseh Butalcev. Kaj če da potres? Naše greznice se ne do poškodivale, cevi pa se bodo. In ne nazadnje, s čim pa bomo mi spomladi gnojili naše vrtove, če greznice ne da več? Ja, mi smo tudi proti. Ja, če povem po pravici, sem to tudi pričakoval. Vi ste še pravi Butalci. Pa veš, Jože, te nisem videla, da bi kdo čavljoral. Če ne vidim, sem pa to, bom pa druge pičijo. Bo ta fizel, ker ti ne da polo glavo, još mi šel kroz dom z doma. Seveda ne. Sam niti ne ve, kje je tvoja hiša, pa me niti ne zanima. Da, viš, ta prva eko po cesti prije v Butale. Pa saj si jo zaklenil pred, kako si odišel z domu. Zaklena, je dal zgrdi. A najša ključa, ker sem ga skrila pod oknom. Ti pa si pametan Butalec. Da žgi. Kar tjuga pošokan. Hopce, fizel, pa temon. Ve nama držite za kolen, spoštovani policaj. Pri nas v Butalah imamo krojoča, ki da te vzeja mero okoli šijaka. Zdaj pa hitro vrez. Preko me zaperete v Likiju, bi še rad po en koruzi hlebček ali žemlju. Pravijo, ko Butala delajo najboljše. No, to je pa resen.
Naš gnoj je masten, pa naša mela je kak zabelena. Pa Pek je občinski muž, ne morem mu zdaj posla vzeti. Pa dobro, pa te spustim, pa si iji po hlebček. Samo jaz se s helebardo pred vrata postavim, pa te tu počakam. Pa kaj imaš predugo notre? Kar ti? Čakam, se fizla pa nego. Kaj nije, ki on prizodi vrati vino dišo. Pa niti srečno nije rekel. Krščen matiček. Tak sem hud, kaj bi najrajši pljuno. Policaj, pomazanska razbojnika sta opet v butolah, primite jih dvoje. Hopce, Fida, zdaj pa mi ne vujdeš. Primem te za rokov. Tu je sem botala, pa se zdaj izgreša pod opteka. Pa samo mi je bilo hudo, ko vas nisem našel. Kar za meno hodi kak tele za kravo. Sputo se senka sem nočen. Milo vas prosim, ka me spustite v pekarno. A ti bi mi rad poprej zadnji vrati vujša. Samo to ne da tak. Ja te spustim. Samo se postavim za zadnja vrata, pa te tam počakam. Kaj imaš predugo notre. Čakam, pa ga ne dočakam. Pa ni vrok, kaj za prisprednji vrati vino diše. Se Fizelj je gromozanski razbojnik. Lopov. Nič ga nije stron. Zmene se on dela norca. Pozdravi me z enim samim prstom. Hopce, Fizelj, zdaj pa mi ne ujdeš. Zadnjič sem zgreša pod opteko, pa sem vas iskal. Do zdaj sem vas iskal. Nič se več ne broni, suvano, da ti po zakoni. Ko gremo ravno mimo peka, mi diše me povzročijo lakoto. Milo vas prosim, ka me spustite v pekarijo. Ti bi me rad popreten to, ti bi mi rad povujša pri tistih vrotih, pri katerih mene ne da. Samo to za ne da tak. Da ti meni lepo peneze, pa ti grem jaz po koloboj hriba. Ti pa me lepo tu počoke. Se Fizelj je gromozanski lopov. Kar tu ga počakam. Zapate mon, nič mi več ne žvujša. Župan, na pomoč! Prija se ga razbojnika se Fizla! Če si jo prija, pa ga preženi sin! Zdaj bi ga že prigla, pa neče iti! Bi prišel, pa ne tegnem, sred južne sem! Prija, če pa neče priti, pa ga pusti! Ja, pa ja južne! bi ga že davno pusta, pa on mene neče spustiti. Dom ti tolar, če me spustiš? Daj ti reči tudi svoj tolar županik, pa ne da občina siha. Da pa se ti dam garaž, da noviš paravec. Ampak me si hvit, pa še nekaj, da mi je ostalo 2 tolarov. Lepo, kaj prihojaš na obisk Butale. Ej, pa veš, kaj da je prav septembra 40 stopinj. Kaj? Jaz pa sem čula, kada je sneg. Ale, kdo da ti da sneg pri 40 stopinj, punca? Da povej rejši, kaj novega, Bog ne sele. Ja, župana pa ščer se je oženila. Veš, v Butalah tudi 3 koše imela krome, pameti pa teko, kako je imela v glavi placa. Hvala Bogi, kaj tudi vi sta imela, kaj lahko kakšno pametno od sebe dole. Drugače še bi pamet glavo raznesla. Pa se je že prvi den pokazala v novem domu, kakšna da ona gospodinja. Mož je naročil, naj zavre mleko za zajtrk. Te pa ga bogala, pa vzela piskar z mlekom, pa ga postavila na šporhet.
te pa je mleko začelo vreti, pa naroščalo, pa je naroslo že do vrha piskra. Jo pa se je to lepo zdelo, pa je srečna plosknila z rokami, pa skočila v lift pa rekla: kakšen je v toti hiši blagoslov. Še po en piskar moren, ako bo kdo, puno bo to bo. No pa res sem, pa je vzela še en piskar. Do tečaska pa ona do šporhata prišla, pa je tak že vse ven skipil. Te pa je žalostno zastukala. Kar ob 2 piskra mleka smo. Jo, kaj pa raka je ne mož? Mož je raka, kaj dobro, ker niso bili 3 piskri, drugače še bi več mleka zljubili. Po desni bedri, kaj, če je to vest? Pravijo, ka vest grize. Bojim se, ka delamo gre. Notri je Božje opravilo, mi pa sedimo tu vune. Pa se ne sedimo vune brez vzroka. Cerkev je pretesno. Narobe je cerkev. Zid imamo za našim hrbtom, namesto, ka bi ga imeli pred našim nosom. Dajmo, raztegnimo cerkev, ka me ne več vest pekla po desni bedri. Vete kaj? V talah imamo puno gnoja, ki daleč diši. Nič ne bi koštalo, če bi cerkev fejst pognojili, ne vrokke ne bi zrosla. Dajmo, gremo po gnoj. Gremo. Zdaj pa moramo cerkev še raztegnuti, pa bomo sedeli notri, pa brez greha. Če bomo tak sedeli, kak zdaj, samo notri, moramo cerkev raztegniti do sen. Je ta pa neka nastavno tukaj, bomo ta vedeli, da poti moramo raztegniti. Ja. Malo tako nastavno. Daj, gremo ribat. Gremo ribat. Še bolj močno moramo ribati, ne smo še nič premaknuli z ribati. Dobro, ta pa zdaj pogledajmo, dokot se zdaj že zid premaknil. Nobene cote nego več, po sreči je šlo, zid se je premaknil in pokrijal naše cote. Drugo nedelo več namo tu pred cerkvijo sedeli, bomo lepo notreno tople, pa brez greha. Ejta, pančam, ličmo drusti, bakravčanusti. Gani in povej, kaj nesem v koše. Če ugotoviš, idem vse breskva, kejpih je notre. Breskva su. Ugani in povej, kejko jih je notre, če ugotoviš, idem vseh 60. 60 ja. Strela skrtočena, ugani in povej, kak je ime moji ženi Katri. Če ugotoviš, še ti dam jo. Ne, pa nisem nor. Obdrži ti svojo babu Katru, pa tudi 60 breska.
žemlja sploh dobro ne je. Opet je peke soli spalilo. Soli je zmanjkalo. V tolah nemamo za kruha, pa za peče, pa tudi za modrost. Ne vemo, kaj narediti, kdo reče, naj se gremo soliti. Pa to nam ne rečejo dosti krat. Veste kaj? Mogli mu iti svet po sol. Za 9 planinami in 9 dolinami in 9 solinami stoji mesto Solimuri. Tam mojo teko soli, kaj še vodo soli. In to ti vodi pravi v morje. Morja. In ton, sol, tudi odobljajo. Nič, pa gremo na pot. Marjelo mu vzeli sobo, če da slučajno daš. Pa samo eno mu vzeli. Ne, klobike vzamemo, klobike do nas deža varovali, brez Marele. Marelo, trebamo samo zaradi klobuku, kaj nam daš na zmoči klobuku. O ne, vroka, naj bi vsi klobiko pod eno Marelo spravili. To samo eno vzemu. Pametna, to je beseda. Zato da za nas tako vzamemo samo eno Marelo. Marela stvar, ki se rada zgodi. Jo, resen. Gremo. Srečno, srečno. Horuk! Ja! Pazi! Desno! Pazi! Levo! Ja! Hrvaška dole, ede ne pridemo do tu, pa če vežimo z obema noga. Noč ste nas zbila, nekaj moramo prespati. Samo kaj nada preslabo, pa ne prebrov. Tole bomo vsak svojo postal. Po tole prespimo, zjutraj pa gremo naprej. Ja! Pazi! Desna! Pazi! Leva! Ja! Lago noć, lago noć. Dobro jutro. Horuk! Ja! Pazi! Desna! Pazi! Leva! Ja! Moška, daleč, da nismo do meja prišli. Noč ste nas zbila, ki bomo prespale. Ja, drugega ne preostanega, kaj prenočimo na polje. Tu se namestimo, zjutraj zelo stanemo, pa gremo dalje. Ja! Hodimo celi dan, meni se veča taka Hrvaška. Lep da zvoni, pa smo le prispeli na Hrvaško.
peko, no pa tudi za pamet. Zdaj nam lahko kdorkoli reče, naj se gremo solit. Dosti krat se zgodi, ker nemamo soli, kdo bi jo necole. Te pa nam pravijo, naj se gremo solit. Vete kaj? Doma ima vsaki dosta zemlje, ne si vsaki malo soli vzeme, pa si jo doma kar poseja. Te pa bomo stalno imeli sol. Dajmo gremo posejemo si sol. Daj smo jo posejali, polno dela vložili, proračun razbremenili. Lepe naše so botale. Hej ti kmet, kak soli kaže, bude kmalu vsode šla. Vsa nam ga pomazi teče, da so že vse pune ribe. Me pa vseeno nekaj malo peče, ker nismo posijali prkov. Saj ne gori, ne zgubi veren kar tak. Naj zmoli par 9 smari in solde zrasla v kjeg ne bo. Zaradi pameti smo Stepančani skozi skregane. Nosimo za primitivne, pravijo nam, ker nemamo podstrešja pospravljenega. Kaj pa, če bi mi šli v šolo za pamet, pa bi morali dobili kaki priblisk, pa kompetence 21. stoletja. Te pa gremo. Potli bomo imeli tejko pameti, pa bomo jo kar v sodi hodovali. Tak isto zelje. Zdaj pa gremo. Dobar dan, kako je ime? Vinko me zove, napiše pa se Vincent. Kako se pišete? Daljevič. Vinko, odkot prihajate? Domačin sem, čisto grben. No, ata dole. Vinko, zgledate zelo živčne. Vas je kaj stroh? Ne, gospod profesor, strah na mojih odgovorov. Vinko, zakaj pa ste vi sem prišli? Ja, zaradi sprejemnih TV-ma. Aha. Kaj pa je tisto, kaj vas je sem pripeljalo? Ja, avtobus. Sprejemni izpit ima dve naloge. V prvi bo njo zastavim vprašanje, vi pa odgovorite. V druge pa se vi nekako sami predstavite. Potle rezultata dobite po pošti. Je vse jasno? Razumem, profesor. No, Vinko, pa te bom prvo prita zgodovino. Povej mi, koliko časa sta bila Adam in Eva v raju? Adam in Eva sta bila v raju do jeseni. Odlično, Vinko. Kako pa to veš? Ja, te so jabolka zrele. Gremo naprej. Ja te bom vprašal o zimskih športih. Naštej mi 3 zimske športe. 3 zimski športi so sankanje, smučanje in drsanje. Bravo, Vinko. Pravilno si odgovorila. Kaj od toga bomo šli najrajše? Ja, sladoled. Dobro, gremo še na fiziko. Kakšna razlika je med bliskom pa elektriko? Težko vprašanje. Že vem, blisk je zastoj, elektriko pa treba plačati. Dobro, gremo še malo na družbeno ureditev. Kako se imenuje oficir, ki vodi nek konjeniški polk? Ta pa čisto vojaško vprašanje. Je mogoče polkovnik? Bravo, Vinko, pravilno. In kaj je takoj podin? Ja, njegov koj. Profesor,
vas lahko jaz nekaj pitam? Pa seveda lahko. Zakaj so Gorenci parili žirafe z kravami? To pa je težko. To pa ne vem. Zdaj ga so se lahko na sosedovem pasele, mi pa smo jih doma dojile. Zakaj ženske duše živijo kot moške? To je tudi težko. Ne bi vedel. Iz čiste radovednosti. Kaj pomeni biti pogumen? Jo, kaj narediš nekaj časa, si pred ni bil pa. Je kaj brneš doma z driškom? Hvala, Vinko. Adijo, srečno! Dobar den. Dober den, vaše ime in priimek. Sem Marjanca Kovač. Zastavila ti bom nekaj vprašanj, na to pa boš se še sama predstavila, prav? Vredek. Marjanca, naštej mi 5 živali. Veverca, divja svija, pa 3 lisice. Zakaj ima slon rdeče oči? Jaz mislim, ker bi se lahko včeraj še skrijal. Ki pa si to slišala? Si že kdaj videl slona na češnji? Ja ne, ker se tako dobro skrijem. Dobro, Marjanca, zakaj rečemo materin jezik? A ja že vem, ker ata redko kdaj pride do besede. Kako pa pravimo človeku, ki govori še takrat, ko ni še več ne posluša? To je tudi težko vprašanje. Te je učitelj. Ljudje spadamo v skupino? Sesalcev. Kaj pa so predniki sesalcev? Ja, te vina metla. Dobro, Marjanca, kaj počneš v prostem cajtu? S čem se nam boš predstavila? V prostem cajtu pa plešem balet, pa bi se vam s tem tudi predstavila. Izvoliš. Zaradi dvigala, skozi imam probleme, piše nosilno za 4 osebe, jaz pa če čakam, ko prijejo 3, te pa to traja. Vi ste? Hanzek me zovejo, Janezek pa mi je ime, vidimo se predi kaka. Taka pravično. Eno zgodovinsko vprašanje o Japonski. V drugi svetovni vojni so Američani vrgli atomsko bombo na Hitachi. Hirošimu. Super, Janez. Še eno vprašanje iz biologije. Opiši mi, kje imaš ti srce, Janezek? Jaz imam srce naravnost po grlu, prvi ovinek v levo. Bravo, Janezek, dobro si se pripravil. Janezek, ti vedela, kaj so ljudje na Lune? Ja, kako pa ta ne jaz to vem? Po noči, ko gor gledim, se mi zdi, kao so ljudje vare. Ja, zakaj pa te to tak? Ja, vidim, kam lič. Bravo. Kako ločimo lisico od lisjovka? Vržeš kiro, če da je odnesa je lisica, če pa da je odnesa pa je lisjok. Janezek, bi še kaj nam sam pokazal.
umyjem zoby. Hacio, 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 hacio. Potle si popravim frizuro, osole mi. Potle pa se počohljam po hrbti, če me skrbi. Hvala, Janezek, nasvidenje. Adijo. Dobar dan, jaz sem Marija, sem špedena mama. Gospa Marija, zelo neobičajno je, ko mama pride na sprejem na hčerko. Jaz pa vam povem, ker naša špela ne mre samo na avtobus, kdo je megla, ker ima alergijo pa astmo. Pa se lahko vi ven počakate. Jaz sem vas pozvala, popitala, če ste prišli pojo domov, pa ste rekli, kaj ne. Zdaj pa smo tu. Dobro špela, kako se pišeš? Vsi se pišemo kvos. Z možom smo žena. Dobro špela, poslušaj vprašanje. Zakaj je bil Prešeren pisan zlato knjigo? Bil je odličen učenec, pisal je pesmi. Ja, oboje je resen. Ampak v zlato knjigo je bil zapisan. Joj, ja, ker je bil dober učenec. Pravilno. Katera kitica zdravljice je slovenska himna? 600. To pa ni pravilno. Ja, te pa je 7. Ja, pravilno. Pa profesor, pa se naša špelca to vse ve. Bili smo se doma to vse vkupaj rečili. Špela, katere čase poznaš? Delovni čas, letni čas, drugi polčas, pa prvi polčas. Dobro Špela, s čim se boš predstavila? Jaz rada pojem, zapela vam bom Trmoglavko. Jaz pa bom njim malo pomagala, doma skozi pojem. Izvolite. Je na plesu delala lepa kelnarca, 7krat sem prosil jo, da bi plesačla. Časa mi se mi mudi, je ponavljala. Enkrat bo rekla, ja, ta punca trmasta. Enkrat bo rekla, ja, ta punca trmasta. Kar naenkrat se zgodi, pladen odloži, ko da me iskala bi s todnimi očmi. Je to res, a se mi zdi, meni se smeji. To je to, zdaj pa bo, zdaj grem pa plesat z njo. To je to, zdaj pa bo, zdaj grem pa plesat z njo. Zapleši z mano, prelepa trmoglavka. Zavrti se in poglej me v oči. V življenju mojem ti prva si plesalka. S teboj odplesal do zadnji bombi. Rezultate pa boš dobila po pošti. Nasvidenje. Nasvidenje. Mama, zdaj pa je zadosti. Rezultat bo slab. Kakole smo se vkup večile, pa sem kdo tudi pisala šut. Zovete se mame, kako kdo to dobi na ceno, ko zjutraj nicam šole. Nič me nisi pripravila življenje, kak bo njo spreživela. Rešivljaš moje probleme, pusti me, če bom kdo kaj naredila narobe, sem sama tega kaj navičila. Joj, tečni deca. Butalci in Tepančani smo v resnici prijatelji. Prikazali smo vam resnično življenje današnjega časa. Kreganje, sovraštvo, zavidanje in norčevanje.
Življenje je prekratko, da bi se kregali. Živeti v dobrih odnosih pomeni živeti v miru. To potrebujemo. Za konec vam bomo še skupaj prijateljsko nekaj zapeli. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, spoštovane občanke in občani, izpela se je kulturna prireditev po Tomaževsko. Mislim, da take v Sloveniji ni. Dajmo en lep aplavz. Ko se je pripravljala ta čudovita proslava z tem programom, so večkrat že nekaj dni nazaj prihajali in rezervirali place tukaj v dvorani, ker morajo toliko stvari pripraviti. Pa smo si rekli na občini, tukaj res pripravi občini, ne, kaj za hudiča se dogaja v tej dvorani, da vsaki dan toliko otrok mašira v to našo kulturno dvorano. Danes lahko vidimo, zakaj ste prihajali. Dragi otroci, učenke, učenci, dekleta, fantje, čudoviti ste bili, res enkratni. Jaz mislim, da takšnih v Sloveniji potrebujemo. Dajmo še en aplavz. Je pa seveda res brez dobrega vodenja, brez tistega, ki vas je navdihoval, predvsem pa vodil v tem programu, danes zagotovo ne bi vse skupaj tako izgledalo. Pepca Kupčič vedno zna presenečati in tudi danes je presenetila s tem krasnim programom, saj je ona tista, ki je največ kriva, da je to uspelo. Dajmo Pepsi en lep aplavz. Da pa je res bilo vse skupaj tako, kot je bilo videno, pa se moramo zahvaliti tudi tistemu, ki je pravzaprav vodja te naše lepe šole pri Svetem Tomažu.
Gospa Irma Murat, ravnateljica, vabim vas, da tudi vam izrečem posebno zahvalo za šopkom cvetja, da se zahvalimo za to, da je bil danes res enkraten trenutek in enkraten večer, ki bo v spominu vseh nas, ki smo tukaj v lepi dvorani pri Svetem Tomažu. Gospa Irma, lepo pozdravljeni in še enkrat iskrena hvala za vaš doprinos. In ne nazadnje, spoštovane občanke in občani, hvala vam, da ste prišli. Hvala tudi vsem gledalkam in gledalcem, ki boste spremljali to današnjo prireditev preko televizijskih zaslonov. Vsem vam želim lepo praznovanje, želim vam čudovit kulturni praznik, doživite ga tudi jutri, ko bomo pravzaprav vrhunec tega praznovanja. Vse dobro in lepo in mirno noč vam želim. Učenci in zaposleni Osnovne šole Sveti Tomaž vam ob jutrišnjem prazniku iskreno čestitamo in vam želimo lep preostanek večera.